Še 63-krat greste spat in že v konec šolskega leta. Najbolj slovesno ga boste končali devetošolci, saj se boste od osnovne šole poslovili z valeto. Devetošolce iz osnovne šole Franceta Prešerna smo obiskali med načrtovanjem tega slavnostnega dogodka. Ja, lahko bi pa začeli s prvo triado, pa da bi en skeč naredili. Ja, to... A poj v drugi triadi ima pa plesala, ne? Ja. Pa lahko pa še v tretji ima zašpila, pa kakšno glasbeno točko ima. Idej je veliko, vsak predstavi svoj pogled. Predstavniki 3. in 9. razredov na osnovni šoli Franceta Prešerna Kranj skupaj z mentorico načrtujejo program valete in rdeča nit kuhanje. Jaz res ne bi naredil tist najbolj uraden. Hočem, da je predvsem sproščena, a ne? Programu bodo tako pokazali, kaj vse so zakuhali v svojih osnovnošolskih letih. Kurja juhica devetletke bo z vsakim letom, ki so ga preživeli v osnovni šoli, bolj začinjena in vroča. Sproti prihajajo ideje do nas in pa mi povemo, predlagamo na teh sestankih, se zmenimo, povemo spet našim ostalim učencem, če se strinjajo, demokratično je. Program bodo vključili vse mogoče talente, športnike, kulturnike in glasbenike. Kdor bo hotel nastopati, ampak probali bomo pa vključiti jih čim več, da bomo vsi nekako prišli do te igre, da bomo vsi peli, plesali. Valeto bodo pripravili v šolski telovadnici, kjer bo dovolj prostora za vse učence, učitelje, starše in prijatelje. Starši niso bili čist nad zraven, smo samostojni in smo se sami odločili, kako in kje bo potekali. Naši starši niso imeli nad zraven, vse smo se sami odločili, predlagali vse ideje. Za veliki finale načrtujejo pevsko točko, v kateri bo vseh 70 učencev prepevalo pesem, ki jo bodo na znano melodijo sestavili sami. Tako se bodo poslovili od enega koščka svoje mladosti in počasi zakorakali proti svetu odraslih.